Omenjeni del ulice ne uporabljajo zgolj stanovalci kot dostopno pot do svojih hiš, ampak tam številni uberejo bližnjico, po kateri se izognejo zastojem v kandijskem križišču. Tukaj je blok in zelo ozka cesta in je obstajala velika nevarnost nesreč, tudi nekaj se jih je zgodilo. Zaradi tega je bilo lansko leto na sestanku dogovorjeno, soglasno, vse smo povabili, da je najbolj primerno, da uredimo to se fizično zaporo pod starim kandijskim mostom. Glede na to, da je ulica ozka in ne omogoča visokih hitrosti, bo ta ukrep pripomogel k varnosti in kakovosti bivanja tamkajšnjih stanovalcev, so prepričani na občini. Dejansko bo zapora izvedena na podlagi večkratnih pobud se strani občanov na tem delu ulice in krajevne skupnosti. Na podlagi tega smo izvedli več meritev prometa, v katerih je bilo ugotovljeno, da so bile prekoračene hitrosti. Ja, jaz sem tukaj iz Ragovske 7, že 50 let in dokaj ni bilo tazva prometa, ki je zdaj, ne, je to neznosno. Tukaj so navarce, nismo varni, ki imamo mobile parkirane, ker nismo varni, gledajte, tukaj otroci pridejo čez seso, ni varno, ker ga lahko avto podre, ki privijajo. Recimo, če bi to pametno vozeli, recimo bi bilo to vredo, ne. Samo ena drve je v 60. Gre, takrat nobenega ne je, včasa pred nazaj, zakrat policaj je to bel par to, ne. Nekateri stanovalci Ragovske ulice pa zapori nasprotujejo, saj menijo, da gre zgolj za ugoditev zahtev posameznikov. Zdaj pa bomo mogli v kle zavijeti gor, pa če bomo šli proti Kandiji, bomo mogli okoli dren delati na križišče, še večje križišče. Ne, ne spraznijo bolj pa cesto. Parkirplac je zasedena z avtomobili, na obe strani. Boljša prometna varnost ima prednost, pred mora biti, če rabiš kakšen meter več prevoziti. V sklopu zapora ulice bodo uredili tudi povezavo za pešce od konca pločnika do spomenika Leona Štuklja. Oboje bo nared še ta mesec.